Pravijo, da je hiša tako trdna, kot so trdni njeni temelji. Ja, dragi moji, znašli smo se v taki zelo neprijetni situaciji, nobenemu ni všeč, ampak dajmo postaviti ene take temelje, da bo naša prihodnost lepša. Za začetek dajmo si temeljito in redno umivati roke. Dajmo biti solidarni en do drugega, dajmo si pomagati. Časi niso prijetni, ampak skupaj nam bo uspelo. Ostanimo skupaj, stopimo zdaj narazen, v tem trenutku, da bomo lahko kasneje se znova objeli, poljubili in ustvarjali znova čim lepše trenutke.